Gledajte, jaz podrobno sigurno ne poznam tega predloga, ki ga je senat dopolnjeval in pa preoblikoval, tako da je težko komentirati natančno. Tisto, kar se splošno ve, je to ukrep, ki lahko zmanjša negotovost na finančnih trgih, ker bo enostavno iz bančnih bilanc pobral del te slabe aktive, s tem zmanjšal tveganja in pa negotovosti, ki so na mednarodnem finančnem trgu prisotni. Tisto, kar je moj komentar morda, ali pa presenečenje, da ob tem, ko so ponudili javni denar za to, da se lahko ta slaba aktiva odkupi, pa je, da niso naredili koraka, ki bi v Sloveniji narejen, ko se nam je nekaj podobnega dogajalo pred 15 leti, to pa je, da bi razlastili lastnike teh slabih inštitucij, torej da bi morala država na nek način začasno prevzeti lastništvo in da bi menedžerjem odvzeli pravice do opcij in drugih ugodnosti, ki izhajajo iz bodočih donosov oziroma dohodkov bank, ki so jih sami pomagali spraviti v takšno situacijo. Te dve pomankljivosti pa zdita pomembni in bi seveda bil lahko tak projekt boljši, če bi tudi to vseboval. To pomeni, da bi ta javni denar, ki bo šel za reševanje te krize, bi mogel podrazumevati tudi neke vrste nacionalizacijo, vsaj za časno. Ja, seveda, konec koncev tisti, ki so do zdaj bili lastniki, so banko pripravili tako deleč, da so očitno v veliki meri ta kapital zapravili. Oni ne morejo ostati še naprej enakovredni lastniki ob takih dogodkih. Ne? No, to tako republikansko kot demokratsko stranko postalo v neugoden položaj, zato ker v bistvu to so točno te stvari, ki jih oni očitajo, recimo v Venezueli, ko nacionalizira določene sektore gospodarstva. Oh, veste kaj, takrat, ko Kozič vzame šalo, ne, če se tako lahko izrazim, je itak vedno država tista, ki mora vstopiti in to se je zdaj tudi zgodilo državi, ki se je sicer razglašala za najbolj liberalno. Torej, ko so tržne sile zašle v slepo ulico, se je morala pojaviti država in na nek način gre tukaj za dilemo, ali se v določene mere aktivira državni kapitalizem v Združenih državah. Jaz mislim, da se bo nekaj na to, kaj posamezniki o tem mislijo, ne?